Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu. Nekaj je bilo že povedano glede financ, oziroma lahko rečem, da bistvo je bilo povedano in sicer to, da ne bi omejili odhodke za javno porabo v višini 45% bruto družbenega proizvoda. Iz tega bi seveda tudi nadaljeval. Na področju financ menimo, da je potrebno sprejeti in predlagamo seveda tudi v razpravo dva ključna sistemska predloga. In sicer prvi se nanaša na konsolidacijo javnih financ, ki seveda kot rezultat pomeni tudi večja stabilnost finančnih trgov. Kot drug ukrep sistemski, ki pa mora biti tudi takojšen in protikrizen, pa se nanaša na sanacijo bančnega sistema, predvsem bančnega sistema, ki ga pokrivajo državne banke, z namenom, da se poveča financiranje gospodarstva in da dejansko začnejo banke dajati kredite propulzivnim dejavnostim, podjetjem, ki bodo lahko ustvarjala novo vrednost. Tukaj mislim izključno na državne banke. Bistvo prvega ukrepa, se pravi javnofinančne konsolidacije, je, da se dejansko zmanjšajo odhodki javnega sektorja in sicer menimo, da se bi morali odhodki javnega sektorja v letu 2012 zmanjšati za 1,5% bruto družbenega proizvoda, nadalje v naslednjih letih 0,8% bruto družbenega proizvoda, če menimo, oziroma če vemo, da je bruto družbeni proizvod ne bi bil v naslednjih letih nekje med 36 in 40 milijard, potem seveda lahko to ugotovimo, kakšni zneski so. Gre približno za v prvem letu za 550 milijonov denarja oziroma privarčevanih sredstev. Kako naj bi to dejansko naredili? Tukaj lahko rečem, da na eni strani s tem, da se poveča konkurenčnost gospodarstva in na drugi strani z varčevanjem. Konkurenčnost gospodarstva se, če govorimo seveda o finančnih ukrepih, lahko poveča tudi z določenimi davčnimi ukrepi in ti davčni ukrepi se nanašajo predvsem na obdavčevanje podjetnikov, podjetij, gospodarskih subjektov. In sicer v smeri, da bi naredili bolj konkurenčen sistem, predlagamo oziroma dajemo v javno razpravo znižanje davka od dohodkov pravnih oseb. Predlog je tukaj za javno razpravo za 10% točk, ter povečanje olajšav za investiranje, povečanje olajšav za raziskave in razvoj, povečanje cenzusov za enostavnejšo obdavčitev, kar z drugimi besedami pomeni, da na eni strani bi prihranili seveda tudi na področju administrativnih stroškov in na drugi strani z večjim konkurenčnim okoljem ustvarili večjo dodano vrednost. Še enkrat podarjam, da gre to skupaj v sosledju oziroma skupaj z zmanjševanjem odhodkov države v najširšem smislu. Kje pravzaprav varčevati, pričakujem, da bo seveda to tudi eno izmed vprašanj. Tukaj lahko rečemo, da povsod, še posebej v neproduktivnih dejavnostih in delih države, vsekakor pa bo potrebno zagotoviti tudi dodatna sredstva za propulzivne projekte, za projekte, ki bistveno povečujejo dodano vrednost, za projekte, ki imajo multiplikativni učinek na gospodarstvo. Tukaj seveda lahko govorimo o tem, kar je že kolega Tur govoril in seveda tudi o projektih, ki se nanašajo na infrastrukturo, na energetiko in podobno. Drug sklop sistemskih ukrepov se nanaša na sanacijo državnih bank in sicer tako, da se očistijo bilance teh bank, predvsem bilance z slabimi krediti, z slabimi terjatvami in da se poveča
transparentnost, bom rekel, tudi delovanja pri tem čiščenju, se pravi, da dejansko se prenesejo te slabe kredite, prenesejo ti slabi krediti na tako imenovano slabo banko, kjer bi seveda potem z temi krediti upravljala posebna organizacija oziroma posebna gospodarska družba. Na drugi strani pa bi lahko predvsem državne banke, ki imajo danes največji delež na bančnem trgu, zaživele in dajale več kreditov. Hkrati pa seveda tudi pomeni to lastniško prestrukturiranje. Predlagamo namreč, da se za državne banke poiščejo lastniki, ki bodo z bankami tudi znali upravljati, ki bodo postavili odgovorno vodstvo in ki bodo dejansko lahko banke postavile, tukaj mislim predvsem Novo Ljubljansko banko, v položaj, ko bo dosegala dobičke in ko bo seveda lahko tudi širila svoje poslovanje. Menimo, da je tist delež pri bankah, kot tudi pri ostalih državnih podjetjih, delež države, ki naj bi ga imela v bankah in podjetjih, 25 plus 1 odstotka, to je v bistvu največji, oziroma to je delež, za katerega menimo, da bi bilo potrebno, da bi ga država imela, vsekakor ne več, kar pomeni, da bi imela država tukaj samo še vlogo, strateško vlogo, predvsem vlogo v tem, da banke morda ne bi prišle v roke nekega subjekta, ki bi želel takšnemu podjetju kaj slabega oziroma da bi šlo recimo za sovražni prevzem. Tukaj se danes treba nekako zavedati, da v zadnjih 3 letih država ustvarja približno 2 milijardi primanjkljaja letno, če celo več, zadnji podatki sicer za četrtletje kažejo, da bi to lahko bilo več. In seveda to takšno poslovanje države, takšno upravljanje države, seveda pomeni tudi bistven dvig javnega dolga. Menimo, da je te ukrepe nujno treba sprejeti, da jih je treba sprejeti, bom rekel, nekatere tudi protikrizne zelo hitro, predvsem za sanacijo javnih financ. Finančni trgi se odzivajo lahko včasih zelo nenavadno, nenačrtovano in seveda to lahko slabi finančni položaj države še naprej, predvsem pa javnih financ tudi v mednarodnih okvirih. Tako da to so bistveni ukrepi, ki jih predlagamo z področja financ. Se pravi, na eni strani imamo sanacijo javnih financ, sanacijo bančnega sistema, ustvarjanja s temi ukrepi večjo konkurenčnost za gospodarstvo, z namenom, da se ustvarja večja dodana vrednost, z namenom seveda tudi, da skozi večje prihodke potem pridemo do tega, da se državna blagajna povečuje oziroma da se prihodki v državno blagajno povečujejo. Tukaj bi na koncu omenil še en ukrep, kateri mislim, da bi seveda tudi prispeval k večjim prihodkom države, to je ustrezna politika na področju trošarin oziroma naftnih trošarin, kjer bi morala ta trošarina biti takšna, da bi bila cena bencina za okoli 10% nižja kot v najugodnejši sosednji državi. S tem menimo, da bi seveda dobili tudi precej dodatnih prihodkov. Hvala lepa. Hvala.